Striper Izar Lunaček je prepričan, da je kot otrok za svoja leta risal lepše, kot to počne zdaj. Tam bodo risal kar sebe, kako vam razlagam stvari med tem intervjujem. Pravi, da za strip ni pomembna dobra risba, ampak je najbolj pomembno sporočilo. Je v bistvu še boljše, da je risba mečkam bolj preprosta. Pol pravzaprav ti prebereš tekst in pol narediš nek štos. Ampak tak pameten štos, ko da človeku misliti na to, kar je predstavljeno v knjigi. In to je pol že takoj strip. Tudi če je ena slika, čim govorijo, ta slika pravzaprav postane nekako raztegnjena v času. Ilustratorka Hana Stupica najraje riše živali, ki jih ima, tako kot risanje rada že od malega. Pač v bistvu veliko pride s prakso. Rišem na način, kot je v bistvu risala moja babica pa mama, se pravi s tempero, gvašo, akvarelom, pastelom. Njen ustvarjalni postopek pri ilustriranju literarnih del traja dlje časa. Tako, začne se v bistvu, da preberem besedilo, prav razdelim pravljico po straneh, potem pa v bistvu, kar mi pade, kar prvo vidim v glavi, probam spraviti v neko obliko in pogledati v bistvu ta lok, kako teče čez celo knjigo. Anka Kočevar slika zarisane filme, najmlajši pa ob zgodbicah v reviji Ciciban občudujejo njene ilustracije. Različna besedila dobimo od urednice, ko jih je treba ilustrirati. Ideje so pravzaprav že tam. V besedilu je pravzaprav že napisano, kaj moram na nek način narisati. Kar moram narediti je to, da pripoved spremenim oziroma preoblikujem v vizualni jezik. Risanje za majhne otroke mora biti navihano in jasno, svojo ilustracijo jih ne sme prestrašiti. Jaz mislim, da mora biti dobra ilustracija v prvi vrsti zelo zvesta besedilu. Vsi trije umetniki pa so znani po svojem ilustratorskem slogu, po katerem jih boste v knjigah in revijah hitro prepoznali.